Ja, današnji informativni dan je pokazal, da je zanimanje ogromno. Pravzaprav beležimo vsako leto večje zanimanje in pa tudi večji upis. Mislim, da smo edina fakulteta v Sloveniji, ki upis raste vsako leto približno 10%, verjetno zahvaljujoč temu, da nudimo tiste študijske programe, ki so na trgu dela najbolj potrebni. Alma Mater vedno znova naslavlja probleme družbe in tiste študijske programe izvajamo, katerih profilov pravzaprav primanjkuje. No, to je bilo tudi slišati na informativnih dnevih. Ne. Zanimanja je kar precej veliko za določene programe. Ja, pravzaprav beležimo povečano zanimanje za vse študijske programe, še posebej pa tiste, kjer je največje pomankanje, torej zdravstvene študijske programe. Fizioterapija, zdravstvena nega in pa socialni program, socialna gerontologija, torej to so študijski programi, ki pravzaprav bojo v prihodnosti reševali problem staranja prebivalstva. In zato seveda tudi takšno zanimanje za študij. No, na zadnje pa tudi potem pri delodajalcih kar dosti povpraševanje po teh profilih. Ja, res je, tudi delodajalci se dnevno obračajo na nas, če imamo diplomante, namreč na zdravstvenih študijskih programih je takšno pomankanje, pa ne le v Sloveniji, ampak tudi v tujini, da se pravzaprav danes delodajalci tepejo za kadre in ne več obratno.